Lepo pozdravljeni ob 4. februarju. 4. februar je, kot vam je znano, svetovni dan raka, svetovni dan boja proti raku. Da je rak vedno večji javnozdravstveni problem v globalnem smislu in seveda tudi v Sloveniji ni treba posebej poudarjati. V Sloveniji tako zenokverane vsako leto na novo zboli več kot 40 oziroma 14 tisoč ljudi. Zaradi staranja prebivalstva pa bo število obolelih v prihodnje še naraščalo. Je pa znotraj vsake slabe ali manj ugodne novice tudi kakšna dobra in ta je prav gotovo, da je zdravljenje onkoloških bolezni iz leta v leto napreduje in je vedno uspešnejše, zato sta tako preživetje kot kakovost življenja bolnikov z rakom vedno boljša. Da je rak zdravstveni problem, smo rekli, ni treba posebej izpostavljati. Tisto, kar je morda še posebej boleče, je, da je bolezen, ki zelo zaznamuje tako posameznika kot njegove bližnje, družino, prijatelje, partnerje, otroke, se pravi vse njemu pomembne posameznike. Zato je poleg zdravljenja, ki je običajno naporno in dolgotrajno, še kako in morda včasih spregledano zelo pomembno celostno okrevanje. Za lažje soočanje in zdravljenje bolezni ter za kakovostno življenje po zdravljenju raka je zelo pomembna dobra psihosocialna podpora. Ta bolniku pomaga k boljšemu obladovanju obremenjujočih čustev in misli med in po zdravljenju bolezni pozitivno vpliva na samozdravljenje, rehabilitacijo in na medosebne odnose v bolnikovi okolici, ki so nadvse pomembni v vsakdanjem življenju, sploh pa kadar gre kaj narobe, kot v primeru, da nimamo kronične bolezni. Zato je Evropa Dona Slovenije za bolnice z rakom dojk in raki rodil ter tudi njihove svojce zasnovala program Roza, v okviru katerega so na voljo različne oblike psihosocialne podpore. Izvajajo jih skupaj z različnimi partnerji, kot boste slišali, zelo uspešno, ampak ne nam o tem nekaj več pove snovalka in pobudnica tega programa Roza, to je predsednica Evrope Done Slovenije, doktorica Tanja Španič. Hvala, Slavka, za te uvodne besede. Lepo pozdravljeni tudi iz moje strani in v imenu Evrope Done. Res je, rak je že kar velik zdravstveni problem, kot smo že slišali, ampak tudi ni res vse tako temno in črno na tej strani. Naj povem, da nas danes v Sloveniji po diagnozi rak dojke živi že več kot 20 tisoč žensk in skoraj 100 tisoč ljudi, ki smo se srečali z različnimi oblikami raka. Tako da tudi te številke so vedno bolj spodbudne, napreduje tako zdravljenje kot zgodnja diagnostika. Vendar danes smo tu ob tem svetovnem dnevu raka, ravno zato, da malo več pregovorimo tudi o psihosocialni podpori oziroma o drugem delu naše duše, ki je tudi absolutno prizadeta ob diagnozi, kot je rak, rak dojke ali raki rodil. Že več kot 20 let je Evropa Dona zelo aktivna v Sloveniji, zato smo iz vseh izkušenj in tudi zaradi tesnega sodelovanja z Onkološkim inštitutom prepoznali, da je veliko pomankanje na področju ravno psihosocialne podpore. Izvajali smo različne skupine, svetovanja, predavanja, delavnice, skupine, sekcije, ki smo jih 2017 povezali v en program in smo mu rečemo Roza. Roza je nekako skrbnica oziroma zavetnica vseh teh programov, tako za bolnice kot za njihove svojce. In kaj ponujamo za bolnice oziroma kje podpiramo bolnice? To so različne sekcije, sekcije za mlade bolnice, ki zbolijo pred 40 letom, sekcija za bolnice z napredovalnim rakom dojk in za rake rodil, posebej sekcija za ženske z raki rodil. Za bolnice imamo tudi različne delavnice, kot so čuječnost, v letošnjem letu začenjamo tudi z metodo TRE, to je posebna metoda za sproščanje telesa. Večkrat pripravimo tudi posamezne delavnice na temo, ki se pojavi kot aktualna, tako da poskušamo to pokriti. Za svojce, prvič smo začeli tudi z aktivnim programom za svojce, odrasle in za otroke. To so skupine, podporne skupine za svojce, obolelih in za svojce žalujočih. Te dve skupini smo
ločili potem po začetku programa, ker se je tako izkazalo za bolj učinkovito. In že za nami sta tudi že dva uspešna tabora za otroke obolelih mam ali pa tudi babic. Za otroke od starosti od 5 do 18 let, kjer z strokovnjaki grejo čez hudo bolezen v družini. Tako da to se nam zdi, da je zelo uspešno in zelo pomembno, tako po pozitivnih odzivih izvajalcev, kot tudi uporabnikov, otrok in staršev. Mislimo, da je to ena res pomembnih točk, kjer moramo nadaljevati in podpreti družine, ki se soočijo s to boleznjo. Naj povem še, da ta program že tudi od samega začetka, od leta 2017, podpira tudi Ministrstvo za zdravje in da bomo s tem tudi nadaljevali, zaradi tega, ker se pa program tako širi, pa je vedno večji del tega deleža tudi na Evropidoni, tako da ravno tudi s takimi dogodki, kot je današnji, skušamo odpirati to problematiko in nagovoriti tudi širšo javnost, da se začnemo zavedati, da ni samo zdravljenje telesa in tisto medikamentozno ali pa kirurško zdravljenje tisto, ampak da moramo poskrbeti tudi za dušo in za bližnjo okolico bolnice. In tukaj civilna družba in vaše združenje dopolnjuje tisti del zdravstvenega sistema, ki še ni razvit, kot bi si želeli in kot ga potrebujemo. Ja, tako je. Tu res dobro sodelujemo sicer z oddelkom za psihoonkologijo na Onkološkem inštitutu, vendar je to edini takšen oddelek za celo Slovenijo. Kot si že prej omenila, številke so visoke, vsako leto novo obolelih in če to še dodamo kar nekaj svojcev k vsakemu bolniku, je ta številka še toliko večja. Zato smo tu društva zelo aktivno vstopila, ne samo mi, tudi druga sorodna društva, počnejo zelo podobne stvari za njihova področja bolezni. Recimo naj omenim samo Združenje leukemija limfom, ki ima zelo uspešen program celostne rehabilitacije. Tako da tukaj potem se malo dopolnjujemo z uradnim sistemom, kar obstaja. Odlično. Najlepša hvala, Tanja. Uspešno delo še naprej. Hvala. Tako za bolnice, svojce in posebej za otroke, to se mi zdi ena taka tako zelo dobrodošla novost. Hvala. In naj traja in se razvija še naprej. Danes se, kot rečeno, posvečamo psihološki podpori, a ne med in pozdravljenju raka. In to je priložnost, da lahko med nami pozdravim tri strokovnjakinje, najprej dve, potem pa eno še čisto posebej. Zato k sebi vabim asistentko doktorico Barbaro Kreš, doktorico zakonske in družinske terapije. Doktorica Kreš je ustanoviteljica in direktorica Centra za psihoterapijo in kakovost odnosov STIK, ki že nekaj let vodi podporne skupine Evrope Done za bolnice z rakom dojk in rodil. Barbara, pozdravljeni. Pozdravljeni vsi. Druga strokovnjakinja je asistentka Sanja Roškar, magistrica psihologije, prihaja iz Maribora, dela v Centru za sluh in govor. Magistrica Roškar pa Slovenskim združenjem za limfom in leukemijo in UKC Maribor sodeluje v pilotskem programu celostne rehabilitacije bolnikov s krvnimi raki, ki ga je omenila že Tanja Španič. Za združenje Evropa Dona pa vodi psihoedukativne delavnice za bolnice z rakom dojk in raki rodil v Mariboru. Asistentka Roškar, lepo pozdravljeni. Pozdravljeni. Obe dami ste rekli, da bo naš pogovor v vzdušju, od katerega bomo vsi največ odnesli, da naj se izogibam njunim strokovnim nazivom, ampak da sta o meni preprosto Barbara in Sanja. Ampak kasneje, v nadaljevanju, se nam bo pridružila še ena Sanja. V drugem delu srečanja gre za doktorico medicine in psihoterapevtke Sanjo Rozman. Vsi vas zelo dobro poznamo. Poznamo vas prek vaših knjig, dolgoletnega psihoterapevtskega dela in bo predstavila tudi svojo osebno izkušnjo z diagnozo raka izpred leti. In dva mandata je bila Sanja Rozmanova, tudi zastopnica Evrope Done Slovenija na evropski ravni, o tem kasneje. Za začetek bom prosila Sanjo, ki je ob meni, da nam pove, zakaj je diagnoza rak še vedno tabu, kljub temu, da vemo, da je v mnogih primerih zelo dobro obvladana kronična bolezen, pa vendar le ob tej diagnozi še vedno verjetno strah tista prva stvar, ki posameznika zadane. Ja, res je. Žal
kljub, kot ste že prej omenili, zelo dobrim prognostičnim pokazateljem, zelo velikemu napredku v današnji medicini, je vseeno diagnoza rak nekako tisto, kar povezujemo z strahom, z negativnimi izidi, z smrtnostjo. In to v nekom bolnici, ki se sooči z to diagnozo, definitivno vzbuja občutke strahu, občutke tesnobe, občutke potrtosti, obupa. Porajajo se vprašanja, kaj zdaj, kako naprej, kaj bo z mojo družino, kakšno bo zdravljenje. In vsi ti občutki so praktično ob taki, tako rekoč, boleči življenjski izkušnji, popolnoma normalni. Vsak, ki se sooči z neko boleznijo, z neko diagnozo, ima te občutke in pomembno jih je prepoznati, izraziti in pa kasneje ob tem tudi nekako ukrepati, ko so ti premočni. Se slišimo dovolj dobro? Slabo. Bomo še mečken brnle glase potrudili. Omenili ste soočenje z boleznijo, prinaša strah, vprašanje, zakaj ravno jaz? Zakaj se je to zgodilo tudi pravzaprav meni, ravno meni? Kaj sem storil narobe? To so verjetno neka občutja tako strahu, šoka, obžalovanja, občutki krivde, kaj sem storil narobe, čeprav v največ primerih seveda prav gotovo nič. Kaj je tisto, kar je za bolnico, bolnika takrat najtežje? Bolnice oziroma bolniki v prvi vrsti rečejo, da je težko prav to, ne, sprejeti diagnozo, se spopasti z zdravljenjem, potem v času zdravljenja je težko se spoprijeti z strahom, kako bo zdravljenje potekalo, tudi potem je prisoten ta zaskrbljenost, strah pred spremembami, pred zunanjimi spremembami, pred praktično, kako bo to sprejela družba, kako bo to sprejela družina. Vsi ti občutki, ne, se takrat nekako ob tem soočanju porajajo. Potem tudi konec koncev po zdravljenju, ne, ko se nekako že soočimo z boleznijo, se pa takrat, ne, pojavi ta strah pred ponovitvijo bolezni, pred v bistvu, kaj pa zdaj, ne, kako se vrniti nazaj v normalno življenje. To je kar težko, ne, če ta diagnoza življenje postavi na glavo, zbudi vsa ta čustva in po eni strani verjetno razum spremlja, je že kdaj slišal, kako zelo napreduje zdravljenje, pa seveda tudi zdravstveni strokovnjaki so včasih imajo priložnost, da so zelo spodbudni pri napovedi izida bolezni, včasih seveda žal manj, ampak to pa na neko čustvovanje v prvi fazi najbrž ne vpliva tako zelo močno, je ti strah še vedno vse preplavi. Drži. Mislim, ja, ljudje, mislim, bolnice so prestrašene, ampak včasih niti ne toliko, kakor okolica, kakor ti odzivi okolice, ker po mojih, jaz sem se vsega naučila v bistvu v teh skupinah, po pravici povedano, ne, od bolnic in ugotavljam, da v bistvu ta odziv okolice je tisti, ki te bolj prestraši ali pa greš dalje nekam, hočeš naprej, ne, ti se boriš v prvem delu, mogoče strah celo ni tako izrazit, ampak je konc vsega zdravljenja, ne, takrat pa ostanejo precej same, ne, ali pa vsega, ali pa so nekje že ven in tam se pojavi mogoče včasih še več strahov. No. Tako v prvi fazi je res tista, se mi zdi, no, tako opažam, bolj borba za preživetje in grejo, ne, in naredijo, kar je treba, malo je bolj na okolici, ne, problem ali pa v družini, pol pa lahko prihaja tisti strahovi pred naslednjim pregledom, pri vsakem spremembi fizični, malo me špika tle, malo me tle, to že neki novega, ne. To so ti strahovi, ki se največkrat na skupini od njih pogovarjamo in se sprašujemo, a imaš ti tudi, a kako pa vam, ko greste, ne, na pregled? Večinoma se o tem pogovarjamo dosti krat. No. Obe sta omenili svojce, bližne, lahko je to družina, lahko so prijatelji, lahko je partner, otroci so prav gotovo čist posebna zgodba. Tudi oni so pretreseni, šokirani, morda nimajo tega adrenalinskega poriva, kot ste rekli, ki v eni fazi seveda prvi pomaga, da lažje preživimo te izzive, ki nam jih življenje prenaša. Kako je z bližnjimi? Oni ne bi bili močni še za bolnico, včasih pa je ravno obratno. So nam gospe veliko krat povedali, da je tako. Ja, dosti krat ni ravno tako, ali pa skušajo to moč, sicer jo nuditi, ne, ampak na ta način, dej se moraš boriti, ne smemo negativno razmišljati, moraš pozitivno, se veš, da negativno škodi in tam je to še večji pritisk. Ne. Se mi zdi pa pomembno, predvsem o otrocih, kaj reči. Ne. Jaz vseeno mislim, tako to se dosti krat sprašujejo, ali pa je tudi najtežje je verjetno otrokom, pa staršem svojim. Ne. Se vsi vemo tako, da
starši so vendar starši in tudi mi bi raje verjetno imeli sami bolezen, kot da ima otrok, ne? Tako da to je kar težko, ne? Tudi starši to deliti. Ampak za otroki je tako, da je fajn jim povedati čim prej, no, iskreno, seveda v skladu z njegovo starostjo, primerno njegovi starosti, to moramo presoditi, ne, kašen delež povedati in pa z njegovim, pač kolikor ga poznamo. Jaz mislim, da starši otroka vseeno upam najboljše poznamo in da je fajn presoditi. Namreč otrok je že slišal za raka, običajno, ne, in je slišal od kakšnega dedka, ko je umrl, o kakšni teti, ko je imela, ne vem, kašna bila in avtomatsko povežejo in mislim, da je treba otroku povedati na pravi način, čim prej preden zve od drugih, ne, ker otroci pač sprašujejo, reče, a tvoja mama bo umrla, ker ima raka, ne, smo slišali in tako, ne. Tako da je pomembno, da so seznanjeni, predvsem pa je pomembno, da se z njimi ves čas pogovarjamo, da jih vprašamo, da jih sprašujemo, da to ni tabu tema, no, ker in da tudi malo bliže pridemo do njih in vprašamo tudi takrat, ko reče, da jih ne zanima, no, tako da res dobijo odgovore na vsa vprašanja, na vse skrbi, ampak vseeno je fajn biti precej iskren. No, tako. Barbara, Sanja, vprašanje za obe, ki se srečujete seveda z bolnicami in bolniki. Tisto, ne, otroku starši rečejo in še cela okolica, mama se malo slabo počuti, bo bolje, zdaj gre malo v bolnico, potem bo bolje, zdaj je slabo, lase je zgubila, se je postrikla. Torej, to je preživeto. Danes ni več vprašanje, se z otroki o tem pogovarjati, ampak vprašanje na kakšen način, ali prav razumem? Tako je, se strinjam, ne? Tako kot ste povedali, v bistvu, tudi če pogledamo v tujini, se ne govori rak ali ne rak ali povedati ali ne, tam je pač ne, rak, rak in mogoče smo tu nekoliko vseeno en korak še od zadaj, pri nas je vedno še rak, ne, nekak tabu tema, ko pride in do bolnic in do svojcev, predvsem pa do otrok. Kar se mi zdi fajn v mogoče zadnjih letih je to, da se o tem veliko več govori, potem tudi veliko takih brošuric se piše, kako pristopiti ne, otroku, kako predstaviti bolezen rak v različni starosti, ne, zelo tak na otroku prijazen način. Se pa strinjam, kot je rekla kolegica, otrokom vedno povedati, kaj se dogaja na njegov v bistvu starosti, ne, primeren odgovor podati. Ker lažje nekak sprejmejo samo resnico povedano primerno, kot pa tako, kot ste rekli, laž ali pa neko prikrivanje, ker otroci, če ne drugo, čutijo, da se nekaj dogaja. Potem ne zaupajo, nimajo več te varnosti. Če se jim enkrat zlažeš, nič ni pol pa nekaj je, ne si ni, načelno si ti nisem prej hotela povedati, potem ne zaupajo tudi naprej in je fajn, da je miren, seveda pa ne predstavljam čist najčrnejših scenarijev, ne, ampak malo realni pa moramo bolj biti. Pa potem so vedno lahko še prisotni ti strahovi, ne? Tudi takrat, ko je recimo v primeru, da je to ne, mama že ozdravljena, nekako se v redu počuti, ne? In takoj, ko nekaj reče, ja, me malo glava boli, ne? Se potem otrok spomni, aha, takrat jo je tudi, ne? Kaj pa če je bolezen nazaj in je neprestano neka tesnoba prisotna, nek strah, zato je toliko bolje, ne? Da že na začetku res povemo, kaj se dogaja in smo iskreni praktično. Zdaj, v teoriji ne bi bilo tako, da družina seveda podpre tistega, ki v določenem trenutku ne more, ne zmore nečesa, ne je bolan, ima veliko skrbi, opravka z zdravljenjem pa pol okrevanjem. Vemo pa, da vse družine in vsi odnosi tega ne zmorejo in da je včasih mama tista, ki je že prej verjetno poskrbela za zelo veliko stvari, potem pa skrbi še za ljudi, ki nimajo kapacitete, da bi pogumno sprejeli nove okoliščine in stali bolnici recimo ob strani ali pa bolniku, lahko je obratno. Ne? Kaj pa takrat, ker ženske pogosto, kot smo slišali že na kakšnih od prejšnjih podobnih pogovorov, morajo biti močne ne le zase, ampak še za celo familijo. Ni treba, glih, ne. Ampak dosti krat, ja, seveda, to narediš, ko vidiš, ko ne zaupaš v druge, da bojo, ne. Ampak včasih je fajn razmisliti o tem, kakšno pomoč. Mislim, dosti krat se izkaže, da so to ženske, ki niso bile naučene prositi za pomoč, ne. So bile pač naučene narediti se same in ta bolezen je marsikdaj en tak klic, ne, da je treba tudi malo porazporediti, malo vprašati časih, koga mogoče vsaj, da naredi svoj del, lahko včasih tudi za pomoč, pa da še kaj več naredi, ne. Ker jaz ne bi rekla, da svojci ne želijo pomagati ali pa, da ne zmorejo, ampak
pomagajo na način, kot oni mislijo, da bi njim pomagal, ali pa da je pravi, ne? Ampak samo bolnica ali pa tisti, ko rabi pomoč, ve, na kakšen način jo rabi in kaj rabi in samo ona ve, kaj rabi in če zmore pri sebi razčistiti s tem, da sme prositi za pomoč, potem lahko vpraša za pravo pomoč, zdaj jo bo dobila, je pa tako, ampak vedno imamo malo širši krog ljudi, ki ga lahko vključimo, nekdo pa je tam, po mojem. Kako biti oporo, predvsem pa morda vprašanje za bližnje, kako ne škoditi temu počutju, a ne energiji, bolnice, mislim, čemu ne se izogibamo? Je možno to na nek način povedati? Kaj je tisto, česar si bolnik ne želi, česar pa res ne rabi takrat? To ponavadi ve bolnik, ne? In fajn je, če kaj ve. Kaj vam povedo, ja. Ja. To je zelo različno, ne? Vsak nekaj, ampak fajn je, da veš, kaj te obremenjuje. Če me obremenjuje, da mi nekdo prihaja k meni domov, pa me sprašuje, pa me kliče, ne? Potem reče, ne zamjeri, to mi je odveč, utrujena sem, rabim, malo mi ruda, malo svoje misli, ne, da si malo uredim. En drugi rabi bližino in si želi več stika, malo da pozabi in tako. Zato različne potrebe imajo, ampak najprej jih moramo prepoznati pri sebi in druga stvar je, moramo prepoznati, da imamo pravico do teh in da so pač naše in da jih lahko prosimo nekoga za to, kar rabimo. No? Tako, ker ljudje bi nam res radi pomagali. Jaz vidim sebe, po vsem, kar sem slišala na teh skupinah, sem dosti krat narobe rekla kaj ljudem, ne, ki so bili v stiski. Ne. O, fajn zgledaš, ne, to kar naenkrat ni v redu, če rečeš nekomu, da fajn zgleda, ali pa enim je. Ne. Zato je fajn, da povejo same, kaj rabijo. Ne. To je tisto, kar... In veliko krat je tudi to, ne, da dajemo na svete, pa poskušamo, pa doskrat je ta stavek, jaz se bo, ne, bodi močen, čeprav to v bolnici v tisti fazi nič ne dost pomaga, ne, nič ne konkretno pomaga. In doskrat ne, bolnice in bolniki tudi povejo, da takrat si včasih želijo samo nekoga, ki je z njimi, ne, ki zdrži z njimi. In to se mi zdi pomembno kot svojec, kot prijatelj, kot znanec, da je včasih pač samo z njimi, da jim je tako imenovana rama opore in da zdrži, da upa z njimi, da če kaj rabi, ponudi pomoč, da ni tudi preveč siljiv. Ne. Težko je pa naj to mejo, tako ne, kot je rekla kolegica tudi, ene tako, druge tako, enim pomaga več, ne, rabijo več pomoči pri nekih opravilih, drugi manj. Najbolje pa je, da res to izrazijo, da same povedo, kaj rabijo in pa kdaj to, ne, potrebujejo. Enkrat sem slišala, pomagajte mi razumeti, če je to nekako bi bilo, a ne, skladno z vajnimi izkušnjami, ko se pogovarjata z ljudmi, da je pomembno za bližne prijatelje, recimo, da ne spremenijo močno odnosa v primerjavi s prej, a ne, da ne jih ne bo strah poklicati, kako si se pohecati. Skratka, imeti čim bolj običajen odnos, to drži. Ja, fajn je, če se čist ne spremeniš, ampak včasih ne veš kot prijatelj, ne, kaj zdaj, kaj ta oseba rabi, ampak včasih je tudi fajn, če kot prijatelj rečeš, lej, jaz se čist ne znajdem v tem, povej mi, sploh ne vem, kaj naj ti rečem, v stiski sem, mogoče je to boljško, ker iskati neke variante, kaj bi bilo zdaj najbolj pametno, da vprašaš, a bi se pogovarjala, a se raje ne bi, a bi se družila, se nekaj, meni ni nič problem, ne, sem ne vem, kaj pa tebi paše, ne, tako, jaz sem bolj za to, da moramo vsi malo si več drzant, upat, biti iskreni, tudi v tem, ko ne vemo. Vsi podobno je, ko nekdo umre, ne, se nam je težko, kaj naj mu rečem. Ja, rečemo, da ne veš, kaj naj mu rečeš, ne, tudi to neki. Čist človeško in iskreno in načeloma dobro sprejeto. Iskrenost je običajno, če ni prav zelo brutalna, kar dobro sprejeta, no. Zdaj pa, če se od te družine in širše okolice vrnem k tistemu, kar je najpomembneje, ne? In kar je tudi danes tema pogovora, se pravi ta pomen psihosocialne podpore, ker vemo, ne, opisovali sta občutke, o katerih govorijo ljudje, ki so v stiski zaradi bolezni. Včasih so pa te občutki zelo težko obvladljivi, je človek zelo sam, kljub temu, da ima lahko veliko ljudi okoli. Kdaj te občutke prepoznaš, da so tako zelo močni, da te omejujejo? In da bi imel moč recimo za zdravljenje, da je res težko. Jaz doskrat rečem, ne, da takrat, ko smo rekli tesnoba, strah, to so vse neki normalni, ne, občutki. In kaj je pa v bistvu duševna stiska, kdaj prepoznati pravo duševno stisko, kdaj oditi po neko pomoč, kdaj prositi za pomoč, je pa takrat, ko nekak bolnica začuti, da se je njeno razpoloženje močno spremenilo, da ne zmore več vsakodnevnih stvari, kot jih je včasih, ne, da težko vstane iz postelje,
da težko zaspi ali se neprestano prebuja, da se pojavljajo kakšni znaki depresivnosti, anksioznosti, kot so res huda potrtost, občutki brez upa, občutki nemoči, črne misli se lahko pojavljajo, tudi apetit se lahko spremeni. In ko začne res vsi ti občutki, ko postanejo tako zelo neobvladljivi za nas, da enostavno ne moremo več funkcionirati iz dneva v dan, kot smo prej, takrat je to tako rekoč znak za alarm. Takrat je treba nekomu povedati, se z nekom pogovoriti ali pa dejansko poiskati tudi strokovno pomoč. Jaz bi še nekaj tle dodala, ne? Tako moje opažanje v teh 6 letih sodelovanja z bolnicami z rakom dojk, to so ženske, ki zelo dosti lahko potrpijo, ko naredijo, ko rečejo, ba ne, se jaz ne rabim, se meni ni tako grozno, ne? Nimam vseh teh znakov, ne? Tako da ni treba čakati, da bo tako zelo hudo, da nekam prideš, lahko prideš tudi sam pogled, kakšni so ti drugi ljudje, ko hodijo na te skupine, pa malo pogledati, kaj se tam dogaja. Tako, hočem reči, fajn je se vključiti čim več teh stvari, ki so na razpolago, da spoznaš nove ljudi s podobnim problemom, da morda odkriješ, da imaš kakšen problem, morda ugotoviš, da kakšnega celo nimaš, ne? Ampak predvsem, da greš, ne? Da ne čakaš, ker premleva, a je res tako hudo, ne, jaz nisem tako hudo, ne, sem, ne vem, a bi prša ali ne, no, tako. To je namenjeno njim, ne, pridejo, ne, pogledajo, če jim ni všeč lahko. Zakaj je včasih še vedno tako težko, a kaj je to znak, ne vem, da smo šibki, zakaj tako težko gremo pomoč, ne? To mi je enkrat torej psihoonkologinja Škufca Svrdelova je povedala, da ko gremo po pomoč, gremo po moč, ne? Zakaj imamo s tem problem? Ker mislimo, da smo dovolj močni mogoče, ne? Ali pa mislimo, da bi morali biti, ampak sej, ne rabiš biti šibek za to, da greš se o nečem pogovarja, da se malo s sabo ukvarjaš. Včasih moraš imeti samo to življenjsko radovednost, da še kaj novega v sebi izveš. Še vedno je to, ne, nekako tabu, ne, greš k psihoterapevtu, greš k psihologu, greš k psihiatru, ne. Žal nismo v Ameriki, ko je to nekaj normalnega, ko greš k frizerju, pa še greš potoma k svojemu psihoterapevtu, ne, pač malo se tam urediti vizualno, pa še malo se pač urediti, ne, v narekovajih duševno, ne, psihično. In kar se mi zdi tukaj pomembno, je predvsem to razbijanje tabujev, ne? Tako kot ste rekli, da ni treba biti ta stiska tako velika, da gremo takrat iskati pomoč, ne? Ko je že dejansko zelo hudo. Ampak fajn je, da se tudi v teh letih predvsem te psihoedukativne delavnice na novo ustvarjajo in da je že tukaj, ne, nekako prepoznati, ok, takrat, če se mi to pojavi, ne, kaj lahko v tistem primeru naredim. Ne? In tudi mogoče, da se naučimo neke preventivne ukrepe, kaj pa lahko sami naredimo za to, ne? Kako izboljšati svoje počutje, preden pridemo do strokovnjaka. Zdaj sta seveda logični vprašanji. Prvič, kaj lahko storimo sami zase in tudi, da ko čutimo to stisko, da se pojavi še ena stiska, da v okviru zdravstvenega sistema žal ni vedno na razpolago to vrstne pomoči za dušo, da rečemo, ne, manj dostopna, na trgu je seveda je dostopna, včasih pa za marsikoga manj dosegljiva, ker jo je pač treba plačati. Se pravi, če gremo lepo od začetka, kako si lahko gospa v tem primeru, ker danes govorimo o raku dojk, raku rodil, kako si lahko najlažje pomaga sama? Mogoče, če začnem, ne, kaj so tiste osnovne stvari, ko jih ponavadi vsi pozabljamo, ne samo bolnice, ne, kar bi bile koristne tudi za ostale, je to, da izvajamo prijetne dejavnosti. Recimo pri vseh teh znakih stresa vsakdanjega ali pa tudi kakšni simptomi depresivnosti, anksioznosti ali karkoli, ne, kar nam daje negativne občutke, je mogoče prvo to, kakšna zmerna telesna aktivnost. Bolnice so zelo poročale, da jim je sprehod v naravi, ne, kot eno tako olajšanje in zaradi fizične aktivnosti, ki sprošča dobro počutje, kot tudi neke duševne odmaknjenosti od vsakdanjega vrveža in nekih obveznosti.
potem neko čist izvajanje prijetnih aktivnosti, ko smo jih izvajale prej, ko nam vzbujajo neko občutje ugodja, ali je to branje knjige, ali je to kvačkanje, ali je to karkoli drugega. Je tudi ne zelo spet fiziološko pogojeno, ker nekako kemično ravnovesje v možganih ne, in vpliva na sproščanje hormonov dobrega počutja. Ne. To je tak, v narekovajih rečemo, naravni antidepresiv. Potem tudi zelo pozabljamo na moč pogovora, pogovora ali svojci, ali z strokovnjaki, ali z znanci, ali z sobolniki, ki pomeni ne, neke vrste razbremenitev, da daš tisto, kar imaš v sebi ven in nekako se tudi boljše počutiš. Potem so tu razna društva, ne, kamor se bolnice lahko vključijo, da vidijo, da niso same, ne, da imajo občutek neke podpore zunanje, če si to želijo. Včasih pravijo ravno, da bolniku najlažje prisluhni, ker kava s tvojo najboljšo prijateljico, če je tudi ona v stiski, mogoče ta transakcija potem teh čustev ni vedno optimalna. Z bolnikom, ki je pa že dal nekaj česa, ne, se pa lahko mogoče najbolj iskreno o tem pogovoriš. Veliko krat ljudje povejo, da o tem najlažje govorijo z nekom takim, ki je dal podobno izkušnjo čez. Ker problem je v tem, ne? Seveda je fajn, če zmoreš zbrati energijo in voljo za vse te dejavnosti, ampak včasih ko pride do take preizkušnje, ljudje ne zmorejo več, jih ne veselijo več iste stvari, se ne morejo pripraviti, ker nimajo energije, vse ko lahko je super. In takrat je, ne, ima ta bolnica na voljo, hvala Bogu, Evropa Dona organizira toliko enih stvari, da se lahko vključi, ker bo vse to, ker res pokriva dosti tudi te fizične aktivnosti, neke ustvarjalnosti, da res pokriješ vse in hkrati si v stiku z nekom, ko je podobno preživel in vidiš mogoče, jaz prav to vidim pri skupini in zato mi je fajn, da so tam ženske, ki so že 10 let od diagnoze in tiste, ki pravkar so izvedle 2 meseca nazaj, ker nekako ljudje smo nagnjeni k temu, da dobimo nekaj, kar rabimo, eno podporo, ne, in vzamejo nekaj od tam za svojo tolažbo, no, tako, lejo, ona je pa že tako v redu, ne, ona, ko je pa že v redu, pa se sekera reče, uf, kako je fajn zdaj, kako je bilo grozno takrat, ne, ampak vidim, da gre vse pol ok domov in to se mi zdi najbolj pomembno, pa se še malo izmenjajo in vse vejo, kje so, ne, zelo je pomembna ta podpora istomislečih, pa mi, po pravici povem, zelo malo o raku govorimo na teh srečanjih, jaz jim dam zelo veliko možnosti, da same izbiram, pa mi se pogovarjamo o življenjskih temah, o otrocih, o mamah, o možeh, o službi in o tem, kjer se vse te pol zgodbe spet preigravajo, no, tako da ne rabimo se skozi, včasih se bojo ljudje prijeti, nočem o tem raku, samo o tem, sploh ne gre za to, ne. Včasih pa verjamem, da tudi ta pogovor, a ne, z nekom pri najboljši volji in tako naprej, da je stiska res tako močna, globoka, da včasih brez zdravljenja, recimo zdravili, vsaj toliko, da se človek toliko postavi, da ima moč spet naprej, a ne. Kdaj je treba recimo pa obiskati psihiatra, kdaj psihologi, recimo ugotovite psihoterapevti, zdaj pa tukaj le sva midva že prišla do zgorne meje, svetujem, da greš v zdravniku, psihiatru, da, ali pa družinskemu, da pomagajo tudi zdravili. Običajno pridejo že, ker to jim prej v procesu pridejo do kakšnih zdravil, antidepresivo ali karkoliko, kar do te pomoči, vsaj dosti krat, ni nujno, ne, tako da to že, ali pa če vidimo, da res se ne more oseba pobrati, ne, drugače pa dosti krat tudi priporočimo individualno psihoterapijo, tako za podporo, kjer je treba še malo kakšne teme bolj, ne, da se na skupini odpira. Ja, predvsem to, ne, dostkrat tudi lečeči onkolog ali pa osebni zdravnik, ne, presodi, da pa mogoče nekaj se dogaja in večkrat tudi na poti, ko streznemo specialisto ali je to psihiater, če presodi, da je stiska res tako velika, da bo prišla v poštev medikamentozna terapija, ali je to psiholog s posebnimi znanji na področju psihoonkologije, ali je to psihoterapevt, če gre bolj za kako družinsko, ne, dinamiko, res odvisno od same težave in intenzitete lete. Mogoče bi tukaj ne omenila, ko ste prej vprašali, kako ne v tem zdravstvenem sistemu pa priti do pomoči. Je kar težko realno, a ne? Ali ne? Tako, časovno odmakneno. Tako, ja. Kolikor mi je znano, so bolnice po povratnih informacijah sodeč zelo zadovoljne z
Ljubljanskim onkološkim inštitutom, kjer imajo na voljo ne, oddelek za psihoonkologijo, kjer v času recimo hospitalizacije, ko so te stiske tudi večje, ne, ko se pojavijo neke akutne stiske, imajo možnost takojšnje obravnave na oddelku, pa tudi tiste, ko so ambulantno vodene in oddelek za psihoonkologijo ima strokovnjake, ki se ukvarjajo ravno z to problematiko. Problem, ki ga jaz vidim, je mogoče v drugih krajih po Sloveniji, kjer bolnice nimajo te podpore, ne, vsaj ne na oddelku, in potem iščejo zunaj. Včasih pa vsi vemo, da na trgu je zdaj kar nekaj tako imenovanih bolj samooklicanih strokovnjakov in če se nekdo, ki je v bolnicah, ki je v stiski, obrne na njih in naleti na neko neustrezno, mogoče ne najbolj optimalno, pa ne za nalahčo obravnavo, lahko to stisko samo še povečajo. A bi potem bila, razmišljam, hipotetično najbolj varna pot in učinkovita, da seveda v svojem zdravstvenem zavodu, a ne, recimo na onkološkem inštitutu ali pa v regionalni bolnišnici, vprašaš, kdaj boš prišel na vrsto, če imaš to vrsto potrebe, če recimo je to prav dolgo, je treba začakati ali nimajo na razpolago, da je najbolj smotrno se na svoje društvo obrniti in ti pomagajo recimo vsaj z dobrim naborom imen. Tako, ja, tukaj so društva, imajo velik pomen, ne, ker lahko iz prve roke pomagajo, če gre za težavo, ki jo lahko obvladujejo, lahko pa bolnika oziroma bolnico ne, usmerijo tudi k ustreznemu strokovnjaku. Dobro, omenili ste že večkrat, da so ta čustva, a ne, ki so podobna morda prvim ob soočenju, se spet pojavljajo takrat. Adrenalin malo pomaga, pa ta volja, ne, da se boš boril. Kasneje pa spet, ne, ko se zdravljenje zaključi, vsakič, ko so kontrole, pa ko je treba nazaj v službo. Kako je takrat z obladovanjem teh čustev, ki so obremenjujoče na vsak način? Skupini je super, da si lahko kdo poveš, ne? Kaj lahko sam narediš. Jaz se tako je, težko je dati splošna navodila. Vsaj jaz imam resne težave, ker ljudje smo res različni. Ne? In enim pomaga, ne vem, da jih nekdo reče, sej bo, enim pomaga, da lahko se zjočejo in reče, sej vem, da je vse ena katastrofa, ne, da vsaj lahko tu nekje povejo. Tako da jaz še zmer pravim, hvala Bogu za Evropo Dono, da imajo ljudje možnost karkoli vključiti in tako, ker to so res kvalitetni programi, pa lahko ni vsak za to za pogovor. En drug pa prije tja, pa se sprošča na drug način z eno drugo, s čuječnostjo, z TRE-jem, z ne vem, drugimi denarci, svidam skos na Facebooku, da grejo, pa so na kajakih, pa na supih, pa ne vem kje, vse pomaga in tam eni se lažje pogovorijo tako malo, ali v kajako, ali ne vem kje, na kakšnem pohodu, drugi na delavnici, tako fajn je se pogovarjati predvsem z ljudmi, ki so podobno preživljeni. No, jaz mislim, da je to zelo dragoceno in to kar jim lahko svetuje v Evropi Doni, no, oziroma podobnih društvih, združenjih. Ja, res je tako, ne, kot ste rekli, po končanem zdravljenju, ne, se je treba vrniti nazaj v normalno življenje in bolnice velikokrat rečejo, da jim je tudi to najtežje, prej, ko smo govorili o spoprijemanju, ne, nekako dojet oziroma sprejeti to, da je sedaj normalno drugače, da normalnost po zdravljenju, po bolezni je drugačna. Veliko krat dajo sebe na prvo mesto, s kakšnimi občutki krivde, ne, pa potem vseeno skrbi jih, kako zdaj ohranjati kakovost zdravja, kako lahko še pripomorejo k svojemu zdravju, kaj bo zdaj nazaj, ko se vrnejo v službo, v širši krog, ne, v družbo, v svoje aktivnosti. In tukaj bi mogoče omenila ta doprinos celostne rehabilitacije, ki se nekako usmerja in na fizični del, na neko fizioterapijo po končanem zdravljenju, da spet aktivno, torej telesno smo sposobni iti nazaj v normalno življenje in mogoče tudi dietetično, ne, prehransko, dostkrat so tudi te vprašanja, kako pa kaj jesti, česa ne jesti, čemu se izogibati. In pa predvsem, ko danes govorimo o psihosocialni opori, ne, kot nekake psihoedukativne delavnice, ki se ukvarjajo oziroma na katerih se ukvarjamo predvsem z nekim in suportom in z nekimi ali tehnikami sproščanja, v bistvu s tistim, kar bolnice same želijo, ne, da jim pustimo te možnosti odprte in da jim nudimo tudi ta nekak podporo.
izviče lahko še eno opaženje iz teh let, ne. Ko ugotavljam, ne, da to smo ugotavljali že več čas, ko grejo ženske spet v službo, so dosti krat po kakšnem letu in pol strašno utrujene, nemogoče se jim zdi, ne, ne morem, preveč mi je, jaz sem utrujena. In potem jaz, meni to ni šlo, jaz sem to razmišljala, pa kaj, res smo se dosti o tem pogovarjali, pa odkot ta utrujena, so se zdravila ali kaj. In na konc najboljši odgovor je v tem, da so te ženske v tem času zdravljene, vsaj verjamem, te, ko prijajo na skupino, so res ženske, ko so nekaj naredile na sebi, ne govorim, da druge niso, ampak tukaj res jaz jih lahko samo občudujem, ne. In ugotovimo, da so prej toliko šle preko sebe, da so toliko delale še za vse druge in pretiravljene so bile vedno na voljo, da ko pridejo tja po enemu letu, letu in pol, ko so se malo prišle v stik sabo, poskrbele zase, se spočile, pridejo tja, jim je kar preveč, ne, in, in vidijo in nočejo več tega, hočejo življenje, v katerem tudi še funkcioniraš po službi, ne, ne da se čist, da si čisti žet, ne, in iztrošen in potem, mogoče tam pridejo v stik s tem, kako so šle prej preko sebe, ne, in tako, da znajo pol tukaj, pa prije spet nov izziv, kako obdržati sebe, tudi če nisi perfekten, ne, in najboljši in tisti, na katerega se najbolj lahko zanesejo, ne. Se pravi, ravnovesje je pomembno, ja. Po možnosti še pred boleznjo vsekakor pa v ja. Nadaljevanju, a ne? Če prej ne, pa vsaj pol, ne, je fajn. Dobro. Gospe, najlepša hvala. Jaz bi tudi rada še nekaj vprašala, glede na to, da je Tanja povedala, ne, da so zdaj prvič bili tudi ti tabori za otroke. Da je pomembno to ne samo verjetno z tega sočasnega časa, ko poteka zdravljenje, ampak tudi kasneje, ko so ti nekoč otroci, odrasli ljudje, da dobro v resnici obvladujejo te travme, ker to je travmatska izkušnja v družini. Lahko je, ni nujno, ne? Lahko pa je, če otrok nima, če doživi to na travmatičen način in če nima podpore pri tem in tako. Marsikdaj ljudje, ko jih imam jaz na terapiji odrasli, rečejo, ja, moja mama je umrla za rakom, pa je bila bolna in, in je to eno obdobje. Verjetno ta otrok takrat ni imel podpore in je bil tem prepuščen sam svojim strahovom, ne? Ni pa nujno, da je to travmatično, sploh ne. Je pa to koristno? Tako, absolutno. Je pa seveda dobrodošlo, ne, da se vsake toliko mogoče dobijo in malo podelijo še izkušnje za naprej. Za otroke je to fajn. Jaz, spremem, jaz sem videla, zdaj moj sin imel sošolca, ki je mama razbolela oziroma tako bližnjo izkušnjo. In je vsak dan mi je razlagal njema, pa ona dva sta se dosti pogovarjala, ker ta mama tako otroku povedala, ker je tako, in otroci res dosti o tem govorijo in predeljuje, čeprav nimamo mi občutka, ne, in je fajn, da se o tem govori in da imajo oni možnost govoriti in da, da to ni, ne vem, tako nič takega, no, ker na ta način predelajo te svoje strahove in pač ukomponirajo tudi to možnost v svoje življenje, no. Odlično. Najlepša hvala, doktorici Barbari Reš, hvala lepa, asistentki Sani Roškar. Nisem se mogla zdaj izogniti, ne? Hvala lepa, izvolite. In še eno, Sanjo, vabimo svojo družbo, gospa Sanja Rozman, doktorica medicine, specialistka medicine dela in športa, avtorica več knjig in pa psihoterapevtka, ki v Zavodu za psihoterapijo spremembo v srcu posameznikom že četrt stoletja, to je pa res dolga doba. Četrt stoletja. Pomaga prepoznavati in premagovati posledice odvisnosti. Izkušnjo z rakom ste pri 46 letih doživeli tudi sami. In zato me, gospa Sanja, zanima, če so vprašanja in dileme, v kateri smo se pogovarjali z gospo Sanjo in Barbaro, tiste, s katerimi ste se tudi sami soočali? Ja, seveda. Seveda so tiste. Moram pa reči, da tudi zdaj je 18 let po tem, kar sem pač zbolela in bila v zdravljenju, pa ugotavljam, da težave, ki jih doživljaš prvo leto, prvi dve leti, ko se vlečeš ven iz tistega prepada, v katerega si strmoglavil, in potem kasneje, ko to se ne neha v smislu, da zdaj rabim pol leta, pa se bom zrihtala, pa bom pa živela tako kot prej. Ne, ampak potem se druge stvari pojavijo. Ta izkušnja praktično zaznamuje celo tvoje življenje. Nikoli več ni tako kot prej. Ko so ti občutki, a ne, recimo na začetku in potem, ko se ponovno, kdaj pa kdaj ob kakšnih posebnih izzivih, da rečem, novih preizkušnjah pojavijo,
Kaj je recimo vam osebno najbolj takrat pomagalo? Kako ste se najbolj ukrepili? Tako, v duši. Meni osebno meditacija. Jaz sem to vzela zelo resno. Vsak dan. Večkrat na dan. Se mi zdi, z meditacijo se privežeš na svoje srce. Nehaš sanjariti, nehaš tam v oblakih nekaj urejati. Začutiš sebe kot povezanega s tem svetom, s vsem okoli sebe, z naravo. Prav tako nekako usidraš se vase in na tam sem izčrpala moč. Meni je to najbolj pomagalo, sem pa probala čisto vse, kar je prišlo mimo, od bioenergetikov do raznih telesnih aktivnosti, masaž, alternativnih stvari, vse sem poskušala. Nekatere stvari so mi zalegle, druge manj. Moram reči, da mi je od tega, kar bi rekla, kar mi je še pomagalo, to, da sem se ukvarjala s tem, da nisem potlačila pod preprogo. Takrat, komaj dobro leto in pol po diagnozi in po vsem tem, kar sem takrat doživljala, so k meni prišle Mojca Senčarjeva, pa druge punce, ki so takrat vodile Europadono. In so rekle, mi bi pa radi, da ti nas zastopaš po svetu na teh raznih hudih konferencah, kjer je na tisoče zdravnikov in mi moramo kot bolniki tudi imeti kakšno besedo. In jaz sem takrat rekla, pa kako se že to, kar zdaj delam, je meni preveč. Jaz sem bila resno namenjena stvari zmanjšati. Potem sem si pa rekla, ja, itak vem, da se bom naslednjih 10 let morala ukvarjati z rakom, tako ali drugače, se pa raj tako. Bom pa vsaj kaj koristnega naredila, ne morem ga potlačiti, vsak dan bom mislila na to, vsak dan bom iskala svoje mesto v tem novem svetu, ki se mi je zdaj naenkrat začel sestavljati. Dajmo pa to tako narediti, če je že ta priložnost prišla mimo. To mi je res pomagalo. Odlično. Zdaj, če je vprašanje, kaj vas je najbolj ukrepilo, a ne pa, ker smo tako podarili pomen bližnje okolice, me zanima, kaj vam je šlo po okolici najbolj na živce? Kaj je tisto, ne da vam je pomagalo, ampak da vas je prav iritiralo? Na svet je tisti, ki so hoteli samo potolažiti svojo občutek krivde, zato ker oni so zdravi, jaz pa ne. V bistvu niso na sveti, ampak tako, ko rečem, kibice. Ne, se pravi, provociranje. Ah, se to ni nič tacga, se danes od tega več ne umre, se tako, če grdo rečem, se ko ne dojiš, pa itak ne rabiš, a ne, če ti to odrežejo, grozno. Ne? To bi rada poudarila. Rak dojke, jaz sem šla v bolnico zdrava, meni so našli na preventivni preiskavi skupek celic, ki je podivjal. In potem sem se enkrat znašla v bolnici naslednjih nekaj dni, pred veliko in težko operacijo, ki mi je pač konkretno fizično rano vzročila, plus tega, ker je bila zraven še rekonstrukcija, je bila še enkrat večja rana na mestu, kjer so vzeli tkivo, kar sploh nisem pričakovala in razumela, preden se je to zgodilo. In kar naenkrat sem iz zdrave ženske se vlegla v posle in sem mogla priti do mojega 4. nadstropja peš. To je meni bil šok, to je bil meni stres, to je bilo meni, šele takrat v bistvu me je dohitelo to spoznanje, da zdaj pa nikoli več ne bo tako kot prej. Ne? In potem me je zelo jezilo, ko so, ali pa tako žalostna sem bila, ko so me ljudje gledali, češ, vse, če ti pa sam tisti delček telesa manjka, drugač pa zdravo lahko greš delati, ne? Kaj se zdaj pretvarjaš, da imaš problem. Mogoče, ko sem vas poslušala, bi rekla, nekaj je bilo premalo poudarjeno. Stres. Stres je uničevalec življenja. So ljudje, ki se počutijo v življenju varni in smo ljudje, ki moramo nekaj narediti za to, da bi se počutili v življenju varni. In ko dobiš diagnozo, ti spodmaknejo preprogo izpod nog in te lebneš,
svet ni več varen, vse, kar sem do zdaj vedela, ne velja več. Jaz nisem več taka oseba. Jaz sem se naučila biti zdravnica, biti, bom rekla, rahlo distanco do telesnih težav, reči ljudem, se bo, a ne, se boste zboleli. Ne. Morala sem dovoliti, da pride izkušnja do srca, da me zadane, da me zažge, da ji dam vse, kar imam. In potem sem lahko šla naprej. Če bi tukaj ostala na polovico, jaz zdaj mislim, da me ne bi več bilo. In to bi rada povedala. Ta psihosocialna pomoč, kakor jo jaz razumem, pomaga ljudem, da ne zaližejo svoje rane, ko je še gnoj noter. Da pustijo, da vse pride ven. Da povejo, na kakršen način pač morejo. In da potem lahko v bistvu ta izkušnja transformira njihovo življenje na neko višjo stopnjo. To je modrost. Ljudje se modri ne rodimo. Ljudje modri postanemo, kadar gremo z odprtim srcem in z vsem, kar imamo, skozi boleče življenjske izkušnje in pridemo ven očiščeni vsega balasta. Vidim, da razumete. Jaz sem ostala pa malo brez vprašanj. Sanja, povejte nam, omenili ste vmes, balast je lahko včasih tudi pretirano ukvarjanje s telesom, ko smo še zdravi in tako naprej, se tako sekiramo. Ne? Zdaj, taka bolezen nespodbitno lahko prinese neke spremembe na telesu, spremenjeno samopodobo, neželeni učinki zdravljena lahko začasno oduzamejo lase, pa seveda tudi dojke. Kaj to za žensko pomeni? To je še nek dodaten morda moment tega stresa, ne glede na to, da smo bile socializirane v tej atributih ženskosti, ne vem, kako se temu reče. To je ena stvar, ki enostavno se ti zgodi, ne da bi to pričakoval. Ampak, ko se enkrat soočaš na eni strani grožnja, da jutri mogoče ne bo več časa, in na drugi strani kaj mene briga, kaj bojo mislili o moji frizuri, o mojem telesu, o tem, kako se jaz, ne vem, obnašam ali pa ne. Skratka, vse tisto, kar... A veste, jaz sicer v svojem življenju veliko delam z ljudmi, ki so odvisni od odnosov in to so pravzaprav v veliki meri iste osebe. Dojka je simbol razdajanja za druge. Ne? In tako kot simbolično, tako dostkrat tudi v življenju ženske, ki doživimo to izkušnjo, smo tudi odvisni od odnosov, od razdajanja za druge, zato, da bi nas upoštevali, imeli radi, videli, priznali, da imamo pravico živeti in podobne stvari. In to enostavno ne zdrži. Zaradi tega, ker se mi zdi največja transformacija, ki jo doživijo ženske po tej diagnozi, je, da rečejo, ne bom imela še enega življenja, ko bom porihtala otroke, ko bom zgradila hišo, ko bom šla v penzijo, da bom pol pa lahko živela sebe. To je zdaj in mogoče je to sam edini čas, ki je. Zdaj moram razmisliti, zakaj sem jaz tukaj, zakaj jaz živim, kaj imam jaz ljudem zapovedati, kaj moram jaz mogoče narisati, mogoče ustvariti, mogoče napisati knjigo. To, kaj je tisto strast, zaradi katere živim. Ženske, ki smo preveč pridne, ponavadi živimo tako, da nam drugi povejo, kaj je naslednji korak, ki ga moramo storiti in to počnemo. Ne? Pet v vrtec, pet v šolo, pet v višjo šolo, naredi faks, poroči se, imej dva otroka, zgradi hišo, drugi avto, pol greš pa v penzijo in kaj pol? Kdaj bo čas zame? Ne? To darilo, največje darilo možno v znanem vesolju, življenje z zavedanjem, da sem, ima začetek in konec. Ni neomejeno. Kaj boš naredil z njim? A je dovolj, da si vedno nekdo v ozadju, ki skrbi za druge? Ali
imaš kaj več povedati temu svetu. To se mi zdi, da to je tisto, kar je, bom rekla, mene strastno navdihovalo, da sem šla še bolj v šibkosti je na moč. Šibkost ti pove, ne moreš narediti vsega, kar drugi hočejo, pol pa še zase. Ne? Jaz imam moč samo za to, kar jaz imam. To je vse. In to bom naredila. Kaj drugače ne bo noben. Odlično. Zdaj, take preizkušnje, kot je ena huda bolezen, gotovo pretresajo odnose v družini, partnerske, pa z otroki, pa starši. V določenih primerih verjamem, da je človek pozitivno presenečen, ne koliko enih ljudi imaš v okolici, ki te imajo radi, včasih pa za tiste, ko najbolj staviš, da te imajo radi, nekako zginejo, ne znajo, ne zmorejo, ne vem. Kaj je v tistem trenutku? Jaz sem imela, ko sem zvedela za diagnozo, 4-letno punčko, pa 2 pubertetnice. Pa moža, pa poprečno družino, pa službo zdravnice z dežurstvom in vsem, kar spada zraven. Pa kvara ščitnice, že odprej, ker sem se že prej prekurila. Pa še nekaj osebnih izkušenj prej. Vse se je spremenilo v smislu, da smo vsi šli skozi svoj proces. Najtežje mi je bilo moje 4-letni punčki gledati, kako se je dobesedno porušil varen svet. Ne, to, starejši so že imeli mogoče neke osnove, ki smo že toliko časa pač gradili jih, da so znale same na nek način, pa tudi one so šle skozi neko reakcijo, bodi si z tem, da pač smo probali, kako se vse da vse narobe narediti, do moten hranjenja, vse je bilo narobe. Ampak ta mala je bila pa tista oseba, ki je visela na meni za občutek varnosti in ko je to zgubila, to je bilo travmatično. Pri tako majhnem otroku si ne predstavljam, da ne bi bilo. Če se zave možnosti, da jutri mame več ne bo. To sem hotela povedati. Še nekaj bi rada povedala in se mi zdi, da je tukaj prava priložnost. Ta priložnost, da sem bila v odboru Evropa Done, za celo Evropa Done, v evropskem merilu, je bila tudi močna izkušnja. Namreč, oni so rabili, da je nekdo, ki zna komunicirati po angleško in kaj povedati, da je to zdravnik po možnosti, da se sploh lahko zmeni karkoli z tistimi ljudmi, pa da je da ima osebno izkušnjo in pri meni so se te stvari poklople. Potem so me pa poslali na konference, kamor je prišlo po 10 000 zdravnikov. In so se pogovarjali o receptorjih, o zdravilih, o ne vem, teh in onih poteh, kako po katerih kanalih. Jaz sem to vse razumela. Ampak med temi 10 000 nas je bilo 10, ki smo stale tam in smo rekle, jaz nisem rak dojke. Jaz sem oseba, ki med drugimi stvarmi, ki so se mi zgodile v mojem 50-letnem življenju, se mi je zgodil tudi rak. Med drugimi stvarmi. Ne me gledati kot levo dojko pa receptor. Ne pozabi, da posegaš v moje telo, da posegaš v mojo dušo, da posegaš v moje življenje, da spoštuješ, da sem jaz oseba. Celovita. Celovita. Ja. Zato smo bile tam in smo vedno, ko so oni nehali razpravljati o svojih receptorjih in molekulah, prišle tam in smo rekle, jaz sem pa ta in sem že tok časa bolnica po raku dojke in ko vi to pa to delate, ne pozabiti.
da smo mi osebe. Ker to je ponižujoče, če te imajo za diagnozo ali za organ ali za celico ali za karkoli že, za predmet njihovega delovanja. Ker sem sama zdravnica, sem bila še posebej na to pozorna, ker sem tudi sama do pacijentov morala zgraditi neko svoje stališče, s katerim to ni šlo skupaj. Na srečo sem bila pa medicinka delati, tako da ni bilo treba v receptorjih doma. Dobro. Se pravi, ne redukcija, ampak neko spoštljiv odnos, tak celovit, a ne? Ampak, ker ste omenili in ker želim, ker ste rekli, meditacija mi je pomagala najbolj in bi rada jaz tudi to občutila, verjamem, da še kdo tukaj, kako se to občuti, ampak ste rekli, da jaz sem zdravnica, medicinka, dela in športa, zdaj danes pravijo, to je silno popularna specializacija ratala v smislu enega lajka, kot sem jaz, ker smo danes že tako vsi menda izgoreni, pregoreni, o tem se zelo, zelo veliko govori, ampak tisto, kar vas hočem vprašati, je, ko je človek, ima tako izkušnjo, kot je rak, recimo, se vrne v službo, službe so že danes tako ali tako naporne, malo imamo verjetno kakšne druge manke, pa kompenziramo v službi, hočemo biti najboljši. Pravite, služba ni olimpijada. To mi je bilo tako všeč. Ja, v smislu, hitreje, više, močneje, tisti, ki ste nekaj časa že v službah veste, da vsak let nam dajo 10% gor normo, vsak let moramo stvari, ki smo jih prej počeli tok časa, narediti malo hitreje, vsak let, kdo gre iz službe, pa ga ne nadomestijo in se to kar zvali. In nekako smo kar sprejeli, da jaz sem delala prav v Soči, sem delala z invalidi in sicer tako, da smo iskali delovna mesta za ljudi. In seveda so prišli nasproti razni direktori z zelo takim kapitalističnim načelom, čez mi nismo socialna inštitucija, vzemte si te svoje invalide, pa jih zrihtajte, dajte jim penzijo, da ne bojo tukaj, mi moramo delati. Ne? Ni res. Ne? Delo mora biti po meri človeka. In zdaj pa mi poskušamo priti v obdobje, ko mora biti človek po meri dela. In kaj se dogaja, je to, kar ste vi rekli. Izgorevamo. Jaz sem se počutila kriva, ko sem se vračala na delo in stvari, ki sem jih prej zlahka naredila, nisem mogla več. Pa mi je manjkala samo dojka, se ne dojim na delovnem mestu. Ampak jaz kot človek sem bila izčrpana, potrebovala sem ogromno mojih sil, da sem konstantni stres, ki je vedno mlel v ozadju, kaj pa če te to boli, kaj pa če te tam uščipne, kaj pa če je ono narobe, kaj pa če ne bo to uspelo, a sploh smem planirati, kaj bom počela naslednje leto. Da sem ta stres nekako po svoje predelala in da sem nekako shajala z njim, ampak to je tako, kot če bi vozil z ročno potegnjeno, a ne? Kuri se odzadi, energija gre, utrujen si in ta utrujenost je nevarna zaradi tega, ker stres nam imunski sistem sesuje. Pretrese in v bistvu okvari. In zaradi tega, moj imunski sistem je moja glavna obramba pred ponovitvijo raka. Ne? In zaradi tega se lahko to v en tak začaran krog spremeni. Zato je meni to, ta možnost, da sem delala skrajšan delovni čas. In da sem si tudi sama znala postaviti mejo, pomagala. Jaz sem se naučila, in to je dober nasvet, ki ga lahko spremete ali pa ne, bremzati ne šele meter pred zidom, ampak tam, ko, bom rekla, pri 75% moje moči, zato, da se ustavim pred zidom. Zato, ker sem vedela, da sam sistem me bo silil, da še nekaj časa ustrajam. In tako je pa šlo. Jaz še vedno mislim, da sem dala vse, kar sem imela. Mogoče sem naredila fizično manj, ampak psihično to delo
ki sem ga naredila zase. Je pa tudi nekaj vredno, zato me pa zdaj poslušate. In tudi za delodajalca, ker boste dlje časa lahko koristni. Jaz sem že v penziji. No, kakorkoli, ampak ste ker, tudi... ker sem dala prednost temu in ker se je tako išlo. Ja. Lahko bi izbrala tudi drugače, pa ne bi bilo dobro. Na splošno razmišljam, a ne, če ve človek, kje je njegova meja, meja njegove zmogljivosti, ja. Začne bremzati pri nekje 75% ne, ja. Svojih zmogljivosti, da na dolgi rok pa vendarle več da lahko delodajalcu. Ja, da človek ve, kje je njegova meja, mora vedeti, kdo je. In to ni lahka in kratka pot, ampak to je tista pot, na kateri postaneš globlji in bolj čvrst v sebi. In od tega vsi imajo nekaj. Mogoče ne neposredno in naučljivo, ampak gotovo na nek način. Najlepša hvala. Predlagam, da se vsi skupaj prepustimo gospe Sanji Rozman. Sanja Rozman je pripravila in pripravila različne sprostitvene tehnike, tako za obvladovanje stresa in seveda prav posebne tudi za... Sem še dodam, Sanja je tudi znanje že pripravila, ne? Sanja je pred letom. Ja, mogoče povem par besed o tem. Ja. Ne vem, koliko let nazaj, kar nekaj je že, 10. Smo imeli neko idejo, kako bi naredili, kaj bi lahko mi naredili z minimalnimi sredstvi, da bi čim več ljudem pomagali v tej situaciji. In padla ideja, da posnamemo CD z vodeno meditacijo. To je, bom rekla, meditacija za premagovanje stresa. Tole bom vam danes pokazala, da ne bom preveč filozofirala o tem, ampak je pa važno, ker to je tista meditacija, ki jo imamo psihoterapevti pravzaprav v arzenalu, preden sploh karkoli počnemo, da dvignemo to sposobnost človeka, da najboljše iz sebe ven potegne. Ravno zdaj, prejšnji teden, sem dala na YouTube meditacijo Varen prostor, tako da je zdaj lahko dostopna kjermokoli in bom dala tudi še postopno še druge meditacije, take, ki so v redu, da je človek sam dela in da mu to nekaj pomaga. Meditacija ni sanjarjenje. Meditacija ni nekaj, da boš ti sedel pa boš nekaj bluzil, kako je krasno. Meditacija je mobilizacija tvojih notranjih psihičnih sil, zato da nekak najdeš v sebi tisti kotiček, jaz si predstavljam psiho kot en svet, ki ga imamo mi znotraj, ta nas notranji svet. V njem so temni koti, ki boš, da jih sam ne greš raziskovati, ampak so pa tudi spomini na lepe dogodke, na dobre stvari in takrat, ko gremo tja, se naše telo in naša duša okrepi. Psiha deluje na slikce, na podobe. Če si zdaj le predstavljate eno fajn krimšnito, bo vam začelo potrebu ropotat in bo vaše telo reagiralo, kot da je že pred vami. Na podoben način, če si vi predstavljate varen prostor, kar bom jaz zdaj vodila, bo vaše telo na nek način se notranje sprostilo, kot se drugače ne bi. Priporočam, da to uporabljate zjutraj in zvečer, pa pred hudimi dogodki, recimo v službi, ali pa pred kontrolnim pregledom na Onkološkem inštitutu ali kaj tacga. Vsakič, ko morate biti v svoji najboljši koži. Ker, ko se to enkrat naučiš, potem to pride takole zlahka, prvič pa bomo videli, kako bo šlo. Odlično. Okay. A imamo svetlobo v redu, bi rabili kaj bolj za to? To ni nič pomembno. Važno je, da se usedete udobno, fajn je, da imate zravnano hrbtenico, noge na tleh, zaradi tega, ker včasih se počutimo, kot da smo brez korenin in ker odplavamo gor. Zaprete oči. In si predstavljajte tukaj v srcu en žarek, ki posveti gor skozi vašo glavo, skozi krono in gre gor skozi strop,
pa tam do oblakov, pa še višje tam, kjer se neha zrak, pa še višje tam do temnega vesolja, pa še višje do tja, kjer se konča naš sončni sistem. Pa še naprej, naprej, do konca vesolja, do začetka vsega. In potem globoko vdihnite in vdihnite skozi ta žarek. Energijo, prav tam iz začetka vesolja. Pa z naslednjim dihom do sončnega sistema. Pa z naslednjim dihom do zraka, ki obdaja zemljo. Pa z naslednjim dihom do nad to stavbo. Pa potem skozi strop, do glave. In s naslednjim globokim dihom do srca. Čutimo, kako se tam širi toplota. Potem globoko vdihnemo in iz te točke v srcu poženemo žarek navzdol, skozi telo, skozi noge, skozi stopala, kot ene rdeče korenine, ki grejo navzdol v tla, ki grejo dol med kamne, pa še globlje proti središču zemlje, skozi skale, do žareče rdeče lave, ki je v središču. Globoko vdihnemo in potegnemo skozi te rdeče korenine vročo, rdečo energijo lave navzgor, skozi kamne in skale, skozi zemljo, skozi tla pod nogami, skozi korenine do gležnjev, pa z naslednjim vdihom do kolen. Pa z naslednjim dihom do srca. In začutite, da ste kanal pretočni, da ko vdihnete, preko vas potuje energija iz konca vesolja, preko vašega srca, do središča zemlje. In ko izdihnete, gre ta energija iz središča zemlje preko vas nazaj do konca vesolja. Trikrat globoko vdihnite od začetka vesolja do središča zemlje in nazaj. Zdaj si predstavljate, da sedite v temni kinodvorani. In pred vami na platnu se pokaže bela pika. In ko gledate to piko, dobite občutek, kot da to ni pika na platnu, ampak je konec tunela. In poskusite dobiti občutek, kot da potujete z vlakom proti temu koncu tunela. Da dobite ta občutek gibanja proti naprej, proti točki pred vami. Predstavljate se, da sedite v vlaku in mimo vam bežijo lučke v tunelu,
in počasi prihajate do svetlobe. Vlak se ustavlja in to je postaja. Izstopite iz vlaka. In tam je obok, kjer je konec tunela. Stopite tja in tam se začne nov svet. Samo poglejte okoli sebe. Stopite po poti, ki se je pokazala pred vami. In poglejte, kaj vidite. In prišli ste na svoj varen prostor. Karkoli že to je. Lahko je vaša otroška soba, lahko je neka obala, plaža, ob morju, reki. Lahko je karkoli tisto, kar se vam je prvo pokazalo, je prava stvar. To je prostor, kjer ste bili varni, srečni in kjer je bilo vse tako, kot mora biti. Poglejte okoli sebe in začutite ta prostor. Povonjajte in začutite vonj, ki je v tem prostoru. Poglejte, kako pada svetloba. Prisluhnite, kaj slišite. Začutite tla pod nogami, ko hodite okoli. Morda pogledajte okoli sebe v mislih. Morda je še kdo tam z vami. Samo poskusite z vsemi svojimi čutili začutiti tam nekje je tak prostor, kjer je vse v redu. Kjer je vse, kot mora biti. Sem lahko pridete, kadarkoli želite in ostanete, kolikor dolgo želite. Da si naberete moči in da se spočijete. Ampak zdaj bomo šli nazaj, po istih stopinjah. Se poslovite od ljudi, ki so tam bili z vami. In greste nazaj po poti do obokanih vrat, do vhoda v tunel. Sedete na vlakec in drvite po tunelu nazaj. Sedite v tem kino dvorani in se počasi zaveste tega prostora, v katerem smo. Ljudi okoli vas, današnjega dneva, svojega telesa in ko vam ustreza, počasi odprete oči.
A je bilo fajn. Zelo fajn je bilo in ta prostor zdaj, odkuder smo štartali, je prijetnejši, ko smo se vrnili vanga. Saj ja, zame. To vedno ugotovimo, da nekaj sabo prinesemo. En mir, en občutek popolnega miru, usidranosti, da si na pravem mestu, v pravem času delaš prave stvari s pravimi ljudmi. Hvala. Gospa, izvolite. Meditacijo, ki jo zgubo v nekih skromnih kopijah, še obstaja, naložim na YouTube. A imate prav svoj kanal ali v okviru? Imam svoj kanal. Teh meditacij, ki so posnete, zaenkrat je 7. Ta je varen prostor, je začetek in konc vsakega terapevtskega dela. So pa še drugi. To je kreativna vizualizacija. To je meditacija, v kateri lahko tudi na notranjih, nezavednih delih kakšno spremembico naredimo, ki pol tudi drži v zunanjem življenju. So pa izbrane take meditacije, ki jih lahko vsak dela sam, brez nekega vodenja, ker so popolnoma varne. Tale začetni del, ko sem vas vodila do konca vesolja pa nazaj, je prirejen po Marijanu Ogorevcu, Axis Mundi. Varen prostor je pa tudi znana meditacija, ki jo pač uporablja se za pomiritev notranjo in za, da si nabereš moči. Hvala lepa. Hvala lepa, gospa Sanja Rozman. Hvala lepa, gospa Sanja Roškar. Hvala lepa, gospa Barbara Kreš. Lahko še neformalno malo poklepetamo, tam imamo vodo, imamo sadje. Sicer pa se vam vsem skupaj lepo zahvaljujem. Mogoče Tanja zaključna beseda. Se bom še malo vrnila sem. Hvala najprej tebi, Slavka, za en prijeten pogovor in hvala vsem trem sogovornicam, Barbari in Sanji in tudi tej Sanji. Si že omenila, malo vas vabimo, da še ostanete tu, da se mogoče spoznamo, poklepetamo. Lepo vas je videti v takem številu. Mogoče, da tudi malo več vam povemo, kaj imate vse na izbiro. Nismo vsi isti, danes smo to tukrat ponovili, da si mora vsak nekaj svojega najti in mogoče boste ravno tudi danes odkrili nekaj tudi zase. Tako da najlepša vam hvala vsem skupaj v mojem imenu in v imenu organizacije cele Evrope Done, tako da vabljim, da še malo ostanete z nami.